Spoštovane svetnice in svetniki, spoštovani predstavniki občinske uprave, dragi predstavniki medijev, spoštovani gostje in vsi ostali prisotni, lepo pozdravljeni na tretji redni seji občinskega sveta občine Kamnik. Predlagam, da ugotovimo najprej sklepčnost, prosim vas, če pritisnete na zeleno tipko. Zdaj pa dela. Glasujemo. Od 29 svetnic in svetnikov vas je prisotnih 24, ugotavljam, da je občinski svet sklepčen in da lahko začnemo z delom. Svojo odsotnost je upravičil gospod Šemso Mujanovič. Prosim vas, če izklopite mobilne telefone in gremo na zapisnik druge seje občinskega sveta z dne 1. februarja. Zapisnik je objavljen v gradivu številka 3. Ima kdo pripombo na zapisnik? Ne, potem pa prihajamo na glasovanje o naslednjem sklepu. Občinski svet sprejme zapisnik druge seje občinskega sveta z dne 1. februar 2023. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 25 svetnic in svetnikov, proti 1. Ugotavljam, da je zapisnik sprejet in prehajamo še na potrditev zapisnika prve dopisne seje občinskega sveta, ki je potekala od 15. februarja od 12. ure do 17. februarja 2023 do 12. ure. Zapisnik je objavljen v gradivu številka 3. Ima kdo pripombo? Ne. Potem prehajamo na glasovanje o naslednjem sklepu. Občinski svet sprejme zapisnik prve dopisne seje občinskega sveta, ki je potekala od 15. februarja 2023 od 12. ure do 17. februarja 2023 do 12. ure. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 25 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je tudi ta zapisnik sprejet in prehajamo še na potrditev zapisnika druge izredne seje občinskega sveta z dne 9. marca 2023. Zapisnik je objavljen v gradivu številka 3. Ima kdo pripombo na zapisnik? Ne. Potem prihajamo na glasovanje o predlaganem sklepu. Občinski svet sprejme zapisnik druge izredne seje občinskega sveta z dne 9. marca 2023. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 26 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je tudi ta zapisnik sprejet in prehajamo na dnevni red. Predlog dnevnega reda je objavljen v gradivu številka 3. Ima kdo predlog za razširitev? Besedo ima gospa Ivanka Vučakar. Izvolite. Dober dan vsem skupaj. Hvala za besedo, gospod župan. Pri točki volitve in imenovanja imam predlog za dodatni predlog sklepa. To se pravi, točka se razširi še z enim predlogom sklepa. Prejeli smo vlogo osnovne šole Šmartno v Tuhinju, da pripravimo sklep mnenja k imenovanju ravnateljca osnovne šole Šmartno v Tuhinju. O tem predlogu smo odločali na prvi dopisni seji in datumi so strigli, tako da ni bilo mogoče pravočasno uvrstiti ga na dnevni red seje in prosimo, če lahko to razširitev dodamo. Hvala lepa. Hvala. Želi kdo predstaviti stališče? Ne. Potem prehajamo na glasovanje o tem predlogu za razširitev. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 26 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je predlog sprejet. Ima še kdo predlog za razširitev? Besedo ima gospa Marija Kos. Izvolite. Pozdravljeni.
Malo tehničnih težav. Predlog za razširitev dnevnega reda 3. seje občinskega sveta s točko predlog odloka o rebalansu proračuna občine Kamnik za leto 2023 po skrajšenem postopku. In sicer občinski predlog sklepa, občinski svet občine Kamnik sprejme širitev dnevnega reda 3. seje s točko predlog odloka o rebalansu proračuna občine Kamnik za leto 2023 skrajšeni postopek, ki se jo uvrsti na dnevni red kot 6. točko, ostale pa se ustrezno preštevilčijo. In sicer na podlagi poziva Ministrstva za naravne vire in prostor z dne 31.3., ki smo ga prejeli v hišo 5. aprila, smo pristopili za dopolnitev vloge na razpis zeleni prihod komponenta čisto in varno okolje pod ukrep izboljšanja ukrepov na področju ravnanja z vodo in okoljske infrastrukture, operacije in investicije v sisteme odvajanja in čiščenja odpadne vode, ki ležijo na manjših aglomeracijah od 2000 PE, je potrebno uskladiti načrt razvojnih programov za projekt izgradnja kanalizacije Motnik z oddanim investicijskim programom ter vsebino vloge. Rok za dopolnitev je 15 dni od prejema poziva, zaradi tega prosimo za razširitev 3. seje občinskega sveta občine Kamnik. Dodano pa je še nakup zemljišč za nadgradnjo centralne čistilne naprave Domžale Kamnik za predvideno razširitev objektov, kjer se bo med drugim zagotavljala 4. stopnja čiščenja odpadnih voda, ker bi bilo potrebno čim prej podpisati pisma o nameri za nakup teh zemljišč. Hvala. Hvala. Želi kdo predstaviti stališče? Besedo ima Aleksander Uršič. Ja, hvala za besedo, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Na odboru je bilo že nakazano v to smer, da bo v bistvu za razširitvijo tudi točka dnevnega reda, ki sem je v bistvu pogrešal, ki je prišel dnevni red ven, ker smo imeli še na vsaki seji v tem sklicu rebalans in se mi je čuden zdel, da ga še na ta 3. redni seji ne bi bilo, no pa je. Oglasil sem se pa zaradi ene druge zadeve. Zadnjič smo imeli sejo, katero smo zelo hitro zaključili. Zdaj smo pa dobili za sejo 973 strani rednega gradiva, 2 dni nazaj pa še 134 strani z razširitvami. Če je komu od vas to uspel predelati v celoti, vam čestitam. No. Meni ni uspel, zato bom danes verjetno večkrat vzdržan kot glasoval, ker mislim, da smo zato tukaj, da gradivo, ki ga dobimo, predelamo, ampak časovno je to praktično nemogoče. No. Tako da, hvala. Hvala, zdaj samo obrazložitev. Tukaj je bilo res treba hitro skočiti, ker smo dobili poziv 5. aprila in ena velika zahvala občinski upravi, da je vas ta gradiv pripravila. Verjamem pa, da je to preveč tudi zdaj, ker je res 18 točk nastali in bomo tudi maja, kljub temu, da ni noter v načrtu sej naredili eno dodatno sejo. Ampak problem vsega skupaj je bil, da marca še ni bilo vsega tega gradiva oziroma teh točk ni bilo toliko napovedanih in zato smo tisto sejo takrat spustili in zdaj pač je se toliko tega gradiva nabrali. To sam pomeni, da smo delovni in da občinska uprava pripravlja gradivo in da imamo ogromno vsebin, ki jih je potrebno sprejeti, tako da bo maja tudi seja in se bomo potrudili, da v prihodnje na sejah ne bo toliko točk, kot jih je na tej. Tako da prihajamo na glasovanje glede te razširitve. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 28 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je predlog sprejet. Ima še kdo predlog za razširitev? Besedo ima gospa Maja Sušnik, izvolite. Hvala lepa. Glede na prejšnji predlog razširitve predlagamo še, da se razširi dnevni red s predlogom načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem občine Kamnik za leto 2023 in sicer z dopolnitvijo številka 2. Predlagamo, da se predlog uvrsti na dnevni red kot 7. točka, se pravi tik za rebalansom. Hvala. Hvala. Želi kdo predstaviti stališče? Ne. Prihajamo na glasovanje. Glasujemo. Glasovanje poteka.
Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 28 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je tudi ta predlog podprt. In ima kdo predlog za hitri oziroma skrajšani postopek? Ja, besedo ima gospa Katja Vegel, izvolite. Ja, lepo pozdravljeni. 124. člen poslovnika občinskega sveta občine Kamnik določa, da se odlok in z njimi povezane spremembe in dopolnitve lahko odloki obravnavajo po skrajšanem postopku, če gre za manj zahtevne spremembe in dopolnitve in ker gre pri spremembi odloka o zagotavljanju socialno-varstvenih dejavnosti v občini Kamnik za manj zahtevne spremembe, predlagamo sprejetje po skrajšanem postopku. Hvala. Hvala. Želi kdo predstaviti stališče? Ne. Prihajamo na glasovanje. O tem predlogu glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 28 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je predlog za hitri oziroma skrajšani postopek sprejet. Ima kdo predlog za umik? Spremembo vrstnega reda točk? Ne. Potem prehajamo na glasovanje o dnevnem redu v celoti. Torej, občinski svet sprejme dnevni red 3. seje občinskega sveta. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 28 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je dnevni red sprejet.